Živjo, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo. Perzej. Kralju Akriziju je prerokba napovedala, da ga bo ubil njegov lastni vnuk. Kralj se je ustrašil za svoje življenje in je premišljeval, kako bi se ga obvaroval. Poklical je vse svoje sužnje, ki so delali zanj, in jim naročil naj pod kraljevskim gradom poglobe klep in jih zapros z železnimi vrati. V klet je potem zaprl svojo hčer Danao in vrata skrbno zaklenil. V kleti je pošiljal hrano, toda ven je ni spuščal, da se ne bi uresničila strašna prerokba. Tarnanje in vzdihovanje kraljeve hčere je prišlo prav do ušes vladarja bogov Zevsa. Zasmilila se mu je samotna deklica, spustil se je v klet v podobi zlatega dežja in razsvetlil podzemeljsko temo. Zaljubil se je v Danao in ni trajalo dolgo, ko se je princesi rodil sinek. Dobil je ime Perzej. Nekoč se je kralj Akrizij sprehajal po grajskem dvorišču. Nenadoma je zaslišal otroški jok. Najprej je mislil, da zavija veter okoli grajskih stolpov. Jok pa je prihajal iz podzemlja. Presenečeni in prestrašeni Akrizi je stekel k železnim vratom in odmaknil zapah. Danaa se mu je ihteč vrgla okoli vratu in ga prosila, naj prizanese njej in njenemu malemu Perzeju. Kralj jo je pahnil od sebe in odhitel nazaj v grad. Zelo se je bal smrti, zato ni poznal usmiljenja. Naročil je stražarjem, naj hčerko in vnuka posadijo v velik zaboj, zaboj naj zabijejo in ga vržejo v morje. Stražarji so poslušno izpolnili kraljev ukaz. Preden se je srečal dan z nočjo, so se morski valovi že poigravali z zabojem, v katerem je sedela nesrečna Danaa in objemala svojega Perzeja. Skozi špranje v zaboju je videla le dvigajočo se gladino morja in belo peno na modrih valovih. Začarilo se je in zaboj se je še zmeraj opotekal po neskončnem vodovju. Vrtinci so ga sukali in veter ga je gnal k neznanim bregovom. Po nemirni noči, polni strahu, se je na obzorju prikazal otok, rasel je in se bližal. Veter je gnal zaboj naravnost proti njemu. Na obali so ribiči metali mreže, ko so na valovih opazili čudni predmet. Poskakali so v čolne in potegnili zaboj na pesek. Radovedni, kakšen zaklad skriva zaboj, so naglo razbili pokrov. Od presenečenja so kar zazijali. Iz zaboja je stopila mlada, mikavna žena s pečim dečkom v naročju. Bleda in tresoča se zaradi prestanega trpljenja in mraza, se je zahvaljevala svojim rešiteljem in jim povedala, kakšna usoda jo je pripeljala k njim. Usmiljeni ribiči so mater in otroka nahranili in napojili. Ko sta si opomogla in se odpočila, ju je najstarejši ribič odpeljal v mestu k kralju otoka. Kralj je tudi kraljevski hčeri in njenemu sinu ponudil svoje gostoljubje. Tako je Danaa s Perzejem živela na kraljevem dvoru in nič ji ni manjkalo. Čez nekaj časa jo je kralj vzel za ženo in Perzej je rasel v palači kot kraljev sin. Čez morje se je valil val za valom, v kraljestvu na otoku pa je minevalo leto za letom. Perzej se že dolgo ni več igral na travniku v grajskem vrtu. Z drugimi mladeniči se je uril v bojevanju, jezdil je konja in metal sulico. Kralj je nemirno opazoval, kako rase Perzejeva moč. Bal se je za svoj prestol. Najbolje bi bilo, je preudarjal, če bi Perzej odšel po svetu.
Zato mu je pripovedoval o zmajih in velikanih in o vojaških dejanjih. Perzej ga je ves prevzet poslušal. Bili so slavni junaki, je pripovedoval kralj, a vse do danes ga še ni bilo, ki bi prinesel meduzino glavo. Kje pa je ta meduza? Je poizvedoval Perzej. Daleč na zahodu, je odgovoril kralj. Tam, kjer se začenja večna noč, žive tri sestre Gorgone, krilate pošasti, ki se jim namesto las vijajo kače po glavah. Dve sta nesmrtni, tretja pa je umrljiva in njej je ime Meduza. Kdor pogleda Gorgonam v negibne spačene obraze, okamni. Ko bi imel meduzino glavo, bi jo moral le pokazati sovražnikom, pa bi okameneli in zmagal bi v vsakem boju. Po tem pogovoru je Perzej mislil le še na Gorgone in na nič drugega. Mikalo ga je, da bi se podal v pustolovščino, kakršne ni poskusil še noben junak. Dolgega potovanja se ni bal. Skrbelo ga je le, ali je meduza res umrljiva, ali jo bo mogel premagati z ostrim mečem in krepko roko. Perzej ni mislil na nevarnosti, mislil je le na svojo zmago. Šel bom po svetu, je rekel svoji materi, ko je vse preudaril. Šel bom po svetu in bom prinesel meduzino glavo. Mati je zajokala. Ustrašila se je, da Perzej ne bo več prišel nazaj z nevarnega potovanja. Toda kralj je odobraval Perzejevo odločitev. Na vso moč je hvalil njegovo moč in pogum, pri sebi pa se je že veselil Perzejevega odhoda. Perzej se ni obotavljal, pripravil se je na potovanje in hrepeneč po pustolovščinah takoj odšel. Zahajajoče sonce mu je kazalo smer. Vozil se je po morjih in potoval po suhem. Krčil si je pot skozi gorovja, velikanske gozdove, polne zverin in ptič. Brodil je čez reke. Dolgo, dolgo je popotoval, nenehno proti zahodu. Boginja Palada Atena ga je spremljala na potovanju. Zmera je varovala junaške može in všeč ji je bil fantov pogum. Nekega dne se je pokazala pred njim in ga nagovorila. Pogumen si, Perzej, a samo pogum ti ne bo pomagal. Vedeti moraš, kako naj ravnaš, da se boš vrnil domov živ in zdrav. Zato poslušaj moj nasvet. Gorgon ne smeš pogledati. Toda z meduzo se boš težko bojeval, če je ne boš videl. Zato vzemi ta kovinski ščit. Blešči se kot zrcalo in v njem boš lahko opazoval Gorgone. Odsev njihovih obrazov ti ne bo škodoval. Pred navadnim mečem bi meduza lahko skrila glavo, zato jo pokončaj s tem jeklenim srpom. Še prej pa moraš k nimfam, da ti bodo dale krilate čevlje, čarovno mošnjo in čelado, ki naredi človeka nevidnega. Pojdi, pokazala ti bom pot k trem starkam. Sestre treh gorgon so in vedo, kje žive nimfe. Perzej se je boginji zahvalil, vzel lesketajoči se ščit in srp in šel, kamor mu je pokazala. V puščavi v kamiti pokrajini je stala umazana bajta. V njej so živele tri starke, sestre treh gorgon. Že oddaleč je Perzej zaslišal, kako se starke prepirajo. Vse tri skupaj so imele le en zob in eno oko. Nikoli se niso mogle sporazumeti, katera izmed njih naj si sposodi oko in zob. Koma je kakšna vzela oko, da bi se razgledala, že je nad njo zarohnela druga in tudi hotela pogledati. Ko pa je dobila oko, ji ga je takoj vzela tretja. In za zob so se prerivale prav tako kot za oko. Kdo prihaja? So zakričale starke.
Zaslišale so Perzejeve korake, videti pa ga niso mogle, kajti pravkar so se pulile za oko in nobena se ga ni mogla polastiti. Kdorkoli si, je kričala prva starka, pridi sem in nam razsodi. Razsodi nam, da bom dobila svoje oko, je klicala druga starka. Ne verjemi, je stokala tretja, zdaj sem jaz na vrsti, oko moram dobiti jaz. Perzej je vzel oko in zob in rekel, čemu vam ne bi razsodil? Vzel si bom oko in zob in prepir bo končan. Starke so jele tarnati, tipale so z rokami okoli sebe in hotele ujeti Perzeja. Toda brez očesa so bile slepe in krabile so v prazno. Spoznale so, da ne bodo ujele Perzeja, zato so ga zaprosile. Vrni nam oko, izpolnila ti bomo željo, če nam vrneš oko in zob. Povejte mi, je rekel Perzej, kot pridem k nimfam, ki skrivajo krilate čevlje, čarovno mošnjo in čelado. Ko bom to izvedel, vam bom vrnil oko in zob. Zaželi si kaj drugega, so starke pregovarjale Perzeja. Perzej pa ni hotel nič drugega in ni odnehal. Starke je zaskrbelo, da bo Perzej odšel in jim odnesel oko in zob. Med tarnanjem in javkanjem so mu izdale pot k nimfam. Perzej jim je vrnil oko in zob in odšel iz puščavske pokrajine po stezi, ki so mu jo pokazale starke. Čim bolj se je oddaljeval od stark, tem lepša je postajala pokrajina. Sprva se je le tu in tam pokazal šop trave, kmalu pa je vso pokrajino prekrila zelena loka. Samotna in skrita drevesa so se razrasla v prelepe dišeče gaje in v največjem gaju, polnem cvetočih grmov, so na travniku plesale bose nimfe. Perzej jih je zaprosil za čevlje, mošnjo in čelado, in dobre nimfe so mu prijazno prinesle vse troje. Perzej si je obul krilate čevlje, pokril se je s čelado, ki ga je naredila nevidnega, in si vrgel čez ramena čarovno torbo. Speto se je odgnal od zemlje in poletel v zrak. Vsakič, ko se je prestopil, je bilo kot bi zamahnil s krili in tako je hitro letel naprej. Nič ga ni oviralo v letu. Čarovni čevlji so ga nosili nad drevesnimi krošnjami in gorskimi vrhovi. Dišeči gaji pod njim so izginjale. Zelene loke so se izgubile in Perzej je spet letel nad negostoljubno pokrajino. Po njej so bile raztresene manjše in večje skale čudnih oblik. Nekatere so bile podobne živalim, druge so spominjale na ljudi. Vse to kamenje so bila včasih živa bitja. Pogled na gorgone jih je spremenil kamen. Tudi izgubljene ptice so pred gorgonami padale na zemljo. Iz njih so nastali kosi črnega kamenja. Perzej je odvrnil obraz od žalostne kamnite pokrajine in pogledal v bleščeči ščit. V njem je še zmeraj videl brezupno podobo, in kmalu je opazil tudi gorgone. Spale so ob mrtvi jezerski gladini. Njihove strašne glave in klopčiči kač namesto las so še v spanju izžarevale tesnobo. Ne ugotavljaj se, je tihi glas boginje Atene spodbujal Perzeja. Srednja gorgona je Meduza. Perzej je poletel nad spečimi pošastmi. Kače na glavah so jele sikate, začutile so vsiljivca. Perzej je pogledal v ščit, kot v zrcalo in poletel naravnost proti meduzi. Izvlekel je ostri srp in iz enim zamahom odsekal glavo. Iz meduzinega grla je skočil krilati konj Pegas, zamahnil s krili
in izginil pred presenečenim Perzejem v oblake. Sedaj je bilo treba odnesti meduzino glavo. Glava je bila tako velika, da je Perzej dvomil, če bo šla v torbo, čeprav je bila čarovna. Toda torba je sprejela breme kot zrnce peska in prav nič ni bila težja kot poprej, ko je bila prazna. Zdaj se je Perzej pognal na krilatih čevljih v zrak in odletel. Drugi dve gorgoni je prebudil šum. Ozirali sta se, zagledali mrtvo sestro in podivjali. Zaplahutali sta z majskimi krili, zakrožili nad jezerom in iskali krivca. Kače na glavah so se zvijale in se grozeče vzpenjale. A gorgoni nista mogli škodovati Perzeju, zaradi čelade na glavi je bil neviden. Gorgoni sta zaman togotno prečesavali ozračje. Perzej jima je ušel. Letel je in se spotoma veselil, kako bo presenetil mater in kralja. V krilatih čevljih bo kmalu doma. V tem pa se je pripodil viharni veter, zajel letečega Perzeja in ga začel odnašati v napačno smer. Perzej se je branil, toda veter je bil močnejši. Zanesel ga je nad afriško celino. Utrujeni Perzej se je spustil v travo. Oči so ga pekle od vetra in vse ga je bolelo. Rad bi se spočil. Kaj pa delaš tu? Se je nad njim oglasil gromek glas. Na robu gozda je stal velikan Atlant in noge so mu bile vdrte v globoko zemljo. Pusti me, je poprosil utrujeni Perzej. Malo se bom spočil in bom potem potoval naprej. Lepo idi, odkoder si prišel, je zarohnel velikan Atlant. Nezaupljivo je pogledoval Perzeja. Mogoče greš po zlata jabolka? Kdo ve? Izgini od tod. Perzej se je razjezil in zaklical. Čakaj, se ti bom že zahvalil za tako gostoljubje. In je potegnil iz torbe meduzino glavo. Ko me je velikan Atlant ošinil spačeno meduzino obličje, se je že spremenil v skalno goro. Njegova brada in lasje so obviseli na gorskih pobočjih kot goščave in gozdovi. Gora se je razrasla v mogočno gorovje in s svojimi vrhovi podprla nebesni svod. Še danes stoji v Afriki gorovje, ki se imenuje Atlas. Perzej je spravil meduzino glavo v torbo, legel v travo in zaspal. Spal je trdno spanje junaka, dokler ga niso prebudili žarki žgočega afriškega sonca. Noben vetrič ni zavel in Perzej je upal, da bo zvečer že videl mater. Nadaljeval je potovanje po zračni cesti. Medtem ko je letel, so iz meduzine glave kanile kaplje krvi, poniknile skozi torbo in padle na zemljo. Komaj so se dotaknile suhih tal, so se spremenile v strupene kače. Od takrat je v Afriki toliko strupenih kač. Preletel je že dobršen kos poti, ko je zagledal pod seboj množico ljudi. Vsi so tekli proč od morskega brega, kot bi bežali pred potresom. Perzej se je spustil na zemljo, se pomešal med bežečo trumo in povpraševal, zakaj in kam beže. Nesreča je prišla nad našo deželo, so izmučeni ljudje zaupali Perzeju. Naša kraljica Kasiopa se je bahala, da je lepša kot vse morske nimfe. Razjarjeni bog Pozejdan je zato kaznoval vse kraljestvo. Vsak dan se vzdigne iz morja grozljiva pošast. Uničuje nam črede in požira ljudi. Danes bodo pošasti žrtvovali tudi kraljičino hčer Andromedo. So jo že odpeljali k skali na obrežju. Spremili smo jo tja, zdaj pa bežimo, da ne bi videli njene pogibeli. Čez nekaj trenutkov se bo pošast dvignila iz valov. Ko je Perzej to slišal, je stekel na obalo in se dvignil nad morje.
Na skali je čakala zvezana Andromeda, na koncu pečine pa so stali njeni kraljevski starši. Kralj in kraljica se nista mogla ločiti od ljubljene hčere. Nenadoma se je morje razbesnelo in začelo vrteti. Velikanska pošast se je dvignila z morskega dna, razburkala gladino in pokazala Perzeju luskasto sluzavo telo. Andromeda je zakričala in njeni pretreseni starši na bregu so glasneje zatarnali. Pošast je gnala pred seboj spenjene valove in plavala k skali, na kateri si je Andromeda z belimi dlanmi zakrivala splašene oči. Perzej je zletel nad pošastjo in pošast se je divje šavsnila po njegovi senci, ki je padla na gladino. Tedaj pa se je Perzejev meč že zasadil v telo velikanske morske kače. Pošast se je odgnala nad gladino, toda Persej je ušel na krilatih čevljih. Znova in znova je Perzej zabadal meč v pošast, dokler ni morje portelo od njene krvi. Kača se je zvijala in branila. Zdelo se je, da je neuničljiva. S krvjo podplute oči so ji prežale na vsak Perzejev gib. Te oči so Perzeja spomnile na meduzo. Hitro je potegnil iz torbe njeno glavo in jo pokazal pošasti. Velikanska kača se je spremenila v kamen in morje jo je pogoltnilo. Vodni vrtinec, hudourni in prepadni, je ostal na mestu, kjer se je pošast potopila na morsko dno. Andromeda je dvignila dlani z obraza in Perzeju se je zazdelo, kot bi po nočnem viharju zažarela jutranja zarja. Odložil je torbo z meduzino glavo, ščit in orožje na breg in pohitel h kraljični, da bi jo rešil vezi. Nikoli še ni videl lepše deklice, kot je bila Andromeda. Že ko se je približal tudi kralj s kraljico in zahvaljevala sta se junaškemu Perzeju. Zaželi si zlata, srebra in dragih kamnov, kolikor hočeš, je rekel kralj. Vse ti dam, kar hočeš, pa še sužnje in konje žlahtne pasme po vrhu. Dražja od zlata, srebra in dragega kamenja, kralj, mi je tvoja hči Andromeda, je odgovoril Perzej. Daj mi jo za ženo, če me hoče vzeti. Andromedi je bil mladi junak všeč in rada je pristala. Vesel sem, je rekel kralj, da me za roko moje hčere prosi tak junak. Trije smo žalostni odšli z gradu in štirje se bomo srečni vrnili. Perzej je pogledal torbo in orožje in se začudil. Rastline in vejice, na katerih je ležala torba z meduzino glavo, so okamenile. Spremenile so se v korale. Nekatere so pordele od meduzine krvi, ki jih je poškropila. Korale so se razraščale in morske nimfe so razmnoževale to čudo pod gladino. V morskih globinah so se razrasli koralni grebeni. Perzej je odšel s kraljem, kraljico in Andromedo na grad, kjer so pripravili veličastno svatbo. Kralj je priredil svojemu ljudstvu slavnostno pojedino in kdorkoli je prišel v mesto, je sedel za obloženo mizo, kjer se je do sitega najedel in napil. Na gradu so se gostili izbrani plemiči s kraljem in kraljico in med njimi srečna Perzej in Andromeda. Srebrne čaše so veselo zvenčale. Povsod je dišalo kadilo in cvetje in doneli so zvoki lir. Nenadoma pa sta pogovor, smeh in petje zmotila žvenket orožja in bojni krik in vik na dvorišču. V svatbeno dvorano je v spremstvu vojščakov vdrl nekdanji Andromedin snubec Finej. Nekoč se je potegoval za Andromego, ko pa ji je grozil pogin, ji je brez boja prepustil pošasti. Zdaj je stal pred Perzejem s sulico v roki in kričal:
Prišel sem maščevat rob Andromede, jaz sem njen pravi ženin. Z vso silo je vrgal sulico proti Perzeju, vendar ga je zgrešil in sulica se je zabodla v blazino. To je bilo znamenje za boj. Finejevi vojščaki so začeli divje prelivanje krvi. Premočni sovražnik je obkolil Perzeja in ga potisnil k zidu. Perzej je tako junaško odbijal sovražnike z mečem, da mu je orožje razbelilo dlan. Ko je videl, da se ne bo mogel ubraniti, je zaklical: "Kdor je moj prijatelj, naj pogleda v stran." In potegnil je iz torbe meduzino glavo. Obrnil je proti sovražnikom in vsi Finejevi privrženci so v kipu okameneli. Ramena z vzdignjenimi sulicami so otrdela v kamen in roke z iztegnjenimi meči so obstale. Perzej je stopil čez kup okamenelih vojščakov in zagledal Fineja. Strahopetni snubač se je skrival, obračal oči v stran in prosil Perzeja, naj mu prizanese. "Bil si dovolj junaški, da si prelival tujo kri in ubijal mirne ljudi," je rekel Perzej. "Taka hrabrost zasluži spomenik." Pokazal je Fineju meduzino glavo in Finej je umolknil in se ni več ganil. Še okameneli Finej je imel na obrazu bojazljiv izraz in se je strahopetno stiskal v kotu. Perzej ni dolgo ostal v tuji deželi. Rad bi svet videl svojo mater. Ukrcal se je z Andromedo na ladjo in odplul na otok, odkuder je pred časom odšel za pustolovščinami. Kralj je le težko skril zlovoljnost, ko je videl, da se je Perzej vrnil s popotovanja zdrav in da je seboj pripeljal mlado ženo. "Da nisi na vse zadnje prinesel tudi meduzine glave," ga je posmehljivo pozdravil. "Prinesel?" je smehljaje se odgovoril Perzej. "Vedel sem, da si predrzen, nisem pa vedel, da si tak nesramen lažnivec," je rekel kralj. "Ali hočeš, kralj, videti meduzino glavo?" je vprašal Perzej. "Ne svetujem ti, kdor jo pogleda, okameni." "Bog ve, komu si odsekal glavo," se je posmehoval kralj. "Mogoče ovnu ali pa ovci." Perzej je razjezilo kraljevo govorenje. Obrnil je glavo v stran, odvezal torbo in pokazal kralju meduzino glavo. Nezaupljivi kralj je okamnel. Mati je izvedela od služabnikov, da se je Perzej vrnil in mu je pritekla naproti. Srečna je objela sina in pozdravila njegovo ženo. "Varuj se kralja," je svarila sina, "uničiti te hoče." "Ničesar več se nam ni treba bati," je rekel Perzej in povedal materi, kaj se je zgodilo. Perzej je postal kralj. Z ljubljeno Andromedo in z materjo je živel na otoku, a stari prerokbi vendarle ni ušel. Prijateljski vladar je povabil Perzeja na slavnostne igre v svoje mesto. Perzej se je odzval vabilu, na igrah pa je tako nesrečno vrgel disk, da je padel med gledalce in razbil lobanjo nekemu starcu. Ubiti starec je bil Perzejev ded Akrizi, ki je pred leti ukazal zapreti svojo hčer in vnuka v zaboj in vreči v morje. Iz strahu pred prerokbo je zbežal z gradu in preoblečen blodil po svetu. Toda usoda ga je našla in prerokba se je izpolnila. Globoko potrt je Perzej pokopal nesrečnega deda in se vrnil v svoje kraljestvo. Modro je vladal kralj Perzej. Čarovne darove je vrnil boginji Ateni, le torbo z meduzino glavo si je še za nekaj časa obdržal. Noben sovražnik ni tvegal vdora v njegovo deželo. Meduzina glava je varovala sladki mir. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si, in naj ti bo dobro.